Jaz moram povedati, da smo včeraj imeli sejo občinskega sveta zaradi enostranske namere vlade, da na obrežju vzpostavi še azilni dom oziroma izpostavo azilnega doma. Seveda treba povedati, da se že na obrežju pripravlja registracijski center in prav je, da razložimo, kakšne so razlike med registracijskim in azilnim centrom. V registracijskem centru se nekako vsi tisti nezakoniti prebežniki, ki so, najprej preverijo identiteto, potem se preveri seveda vse ostale stvari od tega, ali so to nevarne osebe ali niso. Potem seveda se jih tudi nekako oskrbi, kar se tiče tistih humanitarne pomoči in potem iz tega registracijskega centra se odpeljajo naprej tisti, ki zaprosijo za azil v azilne centre. Sedaj pa je vlada prišla še na idejo, da bi zraven tega registracijskega centra postavila še azilni center. Seveda, problem pa je v tem, da v registracijskem centru so praktično zaprosilci v zaprtem prostoru, kjer imajo omejeno gibanje. V azilnem centru pa potem lahko se prosto gibljejo in mi ocenjujemo prvo, da je to nemogoče in pa nesprejemljivo v občini Brežice, saj enostavno ne moreš ugotavljati, kdo je tisti, ki ima prosto gibanje, kdo pa nima. Poleg tega seveda azilanti imajo tudi ostale pravice, podobne kot mi vsi državljani, lahko grejo v službo, lahko grejo v trgovino, na gostilno, na pošto, v banko, zato celo dobijo denar in mi ocenjujemo, da na obrežju, na samem mejnem prehodu, na avtocesto je ta prosto popolnoma neprimeren. Prav tako seveda treba povedati, da tudi si ne predstavljamo, kam bojo vključevali otroke v šolo, kje se bojo te otroci igrali in podobno. Zato jaz sem prepričan, da je tu naloga država je bila zelo slabo upravljena, povedali so, da že 2 leti iščejo ta lokacijo za azilni dom in seveda, ker so bili skozi neuspešno, so kar hoteli z sklepom vlade ga ustanoviti pri nas. Zato jaz moram povedati, da sem včeraj bil ponosen, da so vsi občinski svetniki enotno bili proti takšnem načinu, najprej dela vlade, ki z neko diktaturo želi vzpostaviti neki azilni center, po drugi strani pa seveda tudi onemogočiti našim ljudem normalno življenje, kajti v Brežicah smo že tako in tako močno obremenjeni z nezakonitimi prehodi in pa z begunci.